Najprej lep pozdrav na tretjo adventno nedeljo, na nedeljo, ki jo imenujemo tudi nedeljo veselja, ko nam Božja beseda govori o veselju. Kajti človek želi biti srečen. Prav tako tudi Bog želi, da smo srečni. Da je človek srečen. Ampak pri tem treba odpreti srce. Razlika je med veseljačenjem pa biti vesel. Veselega srca, zato tudi radi rečemo. In ko pa človek iz srca odstrani srečo, zadovoljstvo, ljubezen, Boga, govorita še samo neki ponos in prevzetnost in od tega prihaja tudi potem uničevanje. Takole, če se spomnimo tudi nazaj nekaj let, New York, 11. septembra, ko je takrat neki možakar skliknil v tisti nesreči. Kje pa je sedaj Bog? Kje je Bog, da je to? In drugi možakar mu je odgovoril, ni ga tukaj, saj smo ga izgnali. Namesto večnih ikon smo naredili zemeljsko zlo. Pa prisluhnimo apostolo Pavlo, ki nam na današnjo nedeljo tako polaga na srce veselje. Takole pravi, pa prisluhnimo. Bratje in sestre, vedno se veselite, ne prenehoma molite. V vsem se zahvaljujte, kajti to je Božja volja. V Kristusu Jezusu glede vas. Duha ne ugošajte, preroštev ne zaničujte, vse preizkušajte in kar je dobro, obdržite. Zla, pa naj bo kakršnokoli, se vzdržite. Sam Bog miru naj vas posveti, da boste popolni. In vse, kar je vašega, duh, duša in telo, naj se ohrani neoporečeno, dokler ne pride naš Gospod Jezus Kristus. On, ki vas kliče, je zvest in bo to izpolnil. Tako je apostol Pavel spodbuja že Tesaloničane. Tako tudi spodbuja nas in nam tudi nam govori. Pa bi rekel, kako pa se najveselimo tudi v tem času, ali bolezni, ali takšnem ali drugačen način. Ampak vedno pravi on, veselite, zopet vam pravim, veselite se. Vaša blagost bodi znana vsem ljudem. Pomembno je, da damo veselju pravo vsebino. Zato naj bo tudi ta adventče naprej, koliko je res v tem duhu. Ko kličemo Gospoda, pridi Gospod, ki si edini rešenik za večnost. Zato bomo tudi mi storili, kar je v naših močeh, še te dneve in v življenju vedno, da bi drug drugemu prinašali veselje, srečo in zadovoljstvo. To je po čemer hrepeni vsako človeško srce po sreče, da bi res v Božjem duhu živeli ta advent in naprej in tako tudi lepo praznovali praznike in korajno vstopali tudi v novo leto. Pa naj bo Bog in nebeška Mati Marija in dobra volja vsemi nami.